zakaj ovadba ravno sedaj in zakaj je preteklo eno leto. Pravzaprav je moralo biti to vprašanje naslovljeno na sodišče, ki ima zdaj v rokah odločanje o obtožnem predlogu. Če bi v nekem razumnem roku, nekem mesecu prišlo do obravnave, bi se to vprašanje tam samo po sebi razčistilo. Sodišče bi tudi, kljub temu, da gre za obtožni predlog, ki ne gre za obtožnico, moralo vendarle v tistem roku in zelo se je, ne vem, mesec časa za tehnično preverjanje obtožnega predloga, preveriti, ali je obtožni predlog utemeljen na ovadbi, ki je bila poslana strani strani policije. Ne? Tukaj gre namreč za to, da je to, kar je navedeno v obtožnem predlogu, v nasprotju s policijsko ovadbo in z kazenskim spisom, z dokumentacijo, ki je bil poslan sodišču ne strani obrambe, ker mi te možnosti sploh nismo imeli, ampak strani tistega, ki je preiskoval domnevno kaznivo dejanje. Če kdo med vami prebral tako ovadbo kot obtožni predlog, je videl, da gre za copy-paste zadevo. Tožilstvo je enostavno skopiralo iz ovadbe cele strani, odstavke, cele pasuse in iz tega naredilo obtožni predlog. Razen v tem primeru, ker pa je obtožni predlog drugačen od ovadbe in ni utemeljen na dokumenti, ki so bili priloženi v ovadbi in so zdaj v kazenskem spisu. Tukaj pa gre za copy-paste iz nekaterih zapisov v Delu in Mladini. Tukaj pa tožilka skopirala nekatere zapise, ki so bili prej v Delu in Mladini. In je to izjemno zanimivo. To tudi kaže, da gre pri celotni zadevi ne za kazenski, ampak za medijsko-politični konstrukt. Najprej smo bili obdolženci soočeni z dejstvom, da je nek medij dobil obtožni predlog bistveno prej, preden smo ga mi dobili. Zdaj pa smo pred nekaj dnevi tudi v nekem izbranem mediju lahko slišali, oziroma na nekem izbranem mediju, na neki televiziji lahko slišali, da naj bi se obravnava začela jeseni po sodnih počitnicah. Na našo uradno vprašanje, kdaj se bo ta proces začel, doslej nismo dobili nobenega odgovora. Očitno imajo izbrani mediji tukaj tudi v komunikaciji z sodiščem prednost pred strankami v postopku. No in še en razlog je, zakaj je prišlo v tem času do vložitve ovadbe. Sodni spis je obsežen, kot je dejal gospod odvetnik Matas. In mi smo bili pravzaprav opozorjeni na to nasprotje med samo ovadbo in obtožnim predlogom po intervjuju, ki ga je imel gospod Črnković v nekem časopisu pred mesecem, takrat, ko smo mi pregledovali še sodni spis. Kar se da pomeni, da je bila tožilka tudi javno opozorjena na to, da je v obtožnem predlogu potvorila listine iz kazenskega spisa in bi lahko verjetno v tem času obtožni predlog spremenilo oziroma popravilo oziroma bi lahko kakorkoli reagiralo. Vendar se tudi to ni zgodilo, kar je dodaten argument za to, da je ta sum, ki ga je prej izrazil gospod Matos, da gre za namerno dejanje, ne za pomoto, je to še dodatna utemeljitev tega. Če bi šlo za pomoto, bi pač tožilka, potem, ko je bilo to objavljeno v intervju gospoda Črnkoviča, ki je bil tudi v drugih medijih citiran, ne samo in je bil na razpolago samo osnovni objavi, to je enostavno preverila in zadevo popravila. Vendar se to ni zgodilo. Gre pa za edini dokument oziroma za edini zapis v sicer zelo obsežen sodnem spisu, kjer se nekdo, ki ga je vsaj približno poznam, ker ne bi se nekdo, ki ga je vsaj približno poznam, skliceval name. Vsi ostali, ki se tako drugače sklicujejo na ne vem kakšne zveze, v takratni slovenski vladi niso imeli nobene zveze, niti stikov, niti znanstva za mano.
Zato je ta del pomemben. Če kdo dvomi v ta prikaz, ki je tukaj zelo eksakten, lahko sam primerjal vadbo, te dokumente iz sodnega spisa, ki so bili tudi že objavljeni na različnih mestih, doslej in samo obtožni predlog. In se bo sam prepričal, da gre za potvornike.